Pravkar končana koalicijska kriza, je bil to vihar v kozarcu vode ali v bistvu že začetek razpada neke zgodbe koalicijske 2 leti pred iztekom mandata? Kakšna je vaša ocena? Torej, tu ni šlo za nobeno koalicijsko krizo, pač pa za nek neprimeren prepir med SD-jem in Desusom, ki je nekoliko vznemiril politični prostor. Jaz sem danes gospoda Židana Erjavca pozval po seji vlade, kjer smo povsem normalno delali, na krajši pogovor, da jo umirim in da rečem, da takole se ne gremo več naprej. To sta sprejela in zdaj delamo normalno naprej, tako da vodim vlado, kot sem jo do zdaj, v smer, ki smo si jo začrtali. Kako bo pa koalicija, glede na to nezaupanje, ki je bilo izraženo, glede na te bunke, buške in praske, ki so bile nekako zdaj podeljene v zadnjih dneh, kako bo izpeljala vse te naloge, recimo reforme, ki ste jih napovedali? Koalicija zelo resno in odločno gre naprej, gleda v prihodnost. Ne pozabimo, pred 2 letoma, ko smo nastopili naš mandat, je bila Slovenija v zelo slabi koži, še vedno je grozila trojka, javne finance so bile v zelo slabi kondiciji, gospodarstvo še ni začelo resneje okrevati in ne nazadnje smo imeli še številne druge probleme, tudi nezaposlenost. Zdaj, po 2 letih, je zaposlenost boljša, raste vsak dan, gospodarstvo ima stabilno in precejšnjo rast, javne finance so konsolidirane in za ljudi že delamo prve tiste resnejše reformne programske korake, ki bodo pripeljali tudi do zdravstvene reforme letos in drugo leto in do vsega tega, kar bo potrebno, da bomo čez 2 leti živeli še mnogo bolje. Kako bolje bomo živeli leta 2018? Kaj napovedujete ljudem? Samo krizno in solze in reforme ali jim napovedujete povišanje življenjskega standarda in bližanje povprečju Evropske unije, kar zadeva kupno moč? Čez 2 leti moramo živeti še bolje kot danes, moramo imeti urejeno državo, višjo politično kulturo kot pred 2 letoma, že do zdaj smo jo povišali in jaz mislim, da tudi moramo imeti to, kar se zdaj že dogaja, še boljše sodelovanje med seboj. Seveda pa moramo mladim predvsem omogočiti, da bodo lahko čim prej vstopili v delovno razmerje, da se še naprej povečuje zaposlenost in da potem vse generacije si lahko z delom ustvarjajo spodobno življenje. Seveda tistim, ki pa potrebujejo socialno pomoč, pa bo morala biti ta dostopna v večji meri kot zdaj in predvsem ljudem zagotovljena varna starost. Prepričan sem, da gremo v to smer, tudi pokazatelji so taki in čez 2 leti bo bolje, pa tudi potem bo proces tak, da bomo napredovali. Gospod predsednik, Velika Britanija bo čez teden dni odločala o članstvu v Evropski uniji. Kaj pomeni ta dogodek? Je mogoče že pomeni začetek razpada Evropske unije? Torej, Evropska unija je zagotovo boljša in močnejša skupaj z Veliko Britanijo in obratno, Velika Britanija je boljša in močnejša skupaj s celotno družino vseh držav Evropske unije. Zato bi bila odločitev državljanov Velike Britanije, da izstopijo iz Evropske unije, slaba odločitev po moji oceni, jaz si želim, da bi sprejeli drugačno. In lahko bi takšna odločitev o izstopu povzročila nadaljnje dezintegracijske procese v Evropski uniji, to pa je zelo nevarno in slabo, kajti poznamo evropsko zgodovino. Zato si seveda želim, da bi Velika Britanija ostala z nami v tej družini in da bi skupaj bili vsi osredotočeni v prihodnjih mesecih in letih na tiste cilje, ki jih Evropska unija ima, da mladim omogočimo boljšo perspektivo, zaposlenost, da smo konkurenčni in da ljudem omogočimo tudi odprte meje, sodelovanje in seveda varnost.